Pozdravljeni! Zelo vesel sem, da sem lahko dobil na testiranje tele nože od podjetja Tobi, oziroma Tobi je pač generalni uvoznik za Record Power. In Record Power je izdal novo serijo karbidnih nožev, kateri je v takem super paketu. Lahko je tudi kot darilni paket, za katerega ki se bi rad začel ukvarjati z struženjem. Izgledajo pa takole. Zelo lepo so zapakirani. V paketu je okrogel scraper. Debelina je zelo primerna. To pomeni, da če tudi gre malenkost čez naslon, da ni tresljajev. Ta je okrogel, imajo zelo, to sicer je težko prikazati, ni povsem okrogel, ampak se zelo lepo prilega v roko, tako da točno veš, kje je nož. Ta je okrogel, karbidni nož, ta je kvadratni. Pri tem je razlika, da je od spodaj ravn, to pomeni, da točno veš, kdaj si na povsem ravnem. Čeprav jaz jih vedno obračam tako, zato da v bistvu ne skrejpajo lesa, ampak ga režejo. Kar je tudi na končni rezultat na lesu zelo drugačen. In pa seveda imamo tudi trikotnika, kateri je bolj za kakšne detalje. Pa tudi ta je v bistvu spodaj ravn, tako da lepo sede na naslon. Bom pa prikazal, kako ti noži delujejo v naslednjem malo daljšem posnetku. Zaenkrat hvala in se vidimo v naslednjem videoposnetku.